Zato je Bog napravio še, in vi rečete, človeka. Trišnje, Bog napravio še? Super. Da je se je začel tako, da sta bila zemlja in nebo, mes pa proga zanjelce, po njih pa zlakom Bog nori in vozi dožo listori, ki jih razproti naredi, a ker še kritikov ne bilo, je prav se v redu in lepo, ali nikogar ni bilo, da bi občudoval se to, zato je Bog napravio še? Še prah se s prahom je vrtel, ko se je že zaplet prišel, kanabla je takoj ubil in tak se je naprej godil, ljudje so se plodil, moril, kada v mislo radi kaj popil, še Bog te daje dol, prišel prorad, se mi je razdel, po flotaru jih je konec spod, da vsi govore so krok, da hočeš spet napraviti. A ker mu nič od rok ni šlo, potem poplavil je zemljo, zasral se skupaj prav grdo, prekriti hotel je se točeni, tožnika sodbeni, tako še danes se peti, a nove pivo sem poznam od polju iz jahto tjav, en dan ne stanem, je žal mi pristal, ker navigacije ni znal, slučaj tako nam rešil je. Če koga zmaga se ne da se spet kolotiti njega, stol babilonski priča nam, ki sa tukaj zaždavijo, kan lobirati se najbrž, če pa edva tri vse v Franžine in Abraham izvoli ni ženo Egiptu prepusti, da bi prigrabil se blago lažoce, lejte mi, sestro, Bog takega izbral si je. Naj nauk to nam bo ljudem, da je z religijo problem, sa človek laže, kaj stori, če na Boga se zgovori, vsak zase vidno, kaj želi, naraje zase vsak se bi to svetopismo naše uči in Bog pač tu izjemanje, a človek je človeku, Bog drži na temple, Gospod, molitve se so od in za. No, pa ste, vi ste pa smo dosu pravili, pa ne bo treba v nedelo jeti, ne?